Pozdravljeni, končno spet na mojem kanalu. Malo zamujam z videom, za kar se ful opravičujem. Razlog je ta, da sem imela naročene luči. Luči so iz Kitajske prišle. Nima bilo adapterjev, da bi te luči dejansko priklopila. In ker je tak slaba svetloba zunaj, enostavno nisem mogla snemati. Danes še zmeraj nimam luči. Ampak je zunaj kolikor toliko normalna svetloba, tako da bom vseeno probala posneti ta video. Zakaj sem luči kupila na Kitajskem, še kratki odgovor, zato ker stanejo na Kitajskem tako ene 5-krat manj kot tukaj, tako da, ja, zato. Tako da, danes se bomo lotile še enega make-up videa, tisti zadnji nam je bil ful všeč. In ker so mi iz bodiženska.si poslali nekaj stvari, da si lahko s tem naredim make-up, sem se odločila, da ga pač naredim. Zdaj, moj glas ne gledati danes, ker katastrofa, ampak gremo počasi na video in na make-up, ki ga bom stvarila s stvarmi, ki so mi jih poslali. Tako kot sem uvodoma povedala, bom danes naredila en make-up z stvarmi iz bodiženska.si. V bistvu gre za izdelke znamke Hypoallergenic. Te izdelke mislim, da lahko dobite v tušu in pa mislim, da tudi v DM-u. Nisem sigurna, ampak mislim, da ja. Zdaj, kaj so mi poslali? Poslali so mi puder, poslali so mi korektor, poslali so mi puder v prahu, poslali so mi maskaro, šminko, lip gloss, rdečilo in pa senčilo za oči. Uporabila bom vse te proizvode, za obrvi bom uporabila svoj elf, za, v bistvu za bronzer bom uporabila en bronzer pač, in pa za highlighter tudi svoj highlighter, ki je potreben prenove. Tako da, ja, se bomo kar lotile. Zdaj smo gledalo tukaj. Tako da bom gledala nekaj časa tu dol, da sploh vidim, kaj delam. Uporabljam to gobico za puder, pa bomo kar začele. Gre za puder Aqua Jelly Makeup. Imam odtenek nič ena, se pravi najsvetlejši odtenek. Čeprav mi še ta zgleda ful temn, ampak najbrž ni. Jaz si vedno dam puder kar na roko. Tak, mislim, da bo to dovolj. Imam tudi čistilne robčke, tako da sem se pripravila. Ja, se mi zdi kar temn ta puder. Pa da vidimo. Pod pudrom sem si prej namazala še kremo, kot vedno. Uporabim pa čisto kar neko kremo, da je malo bolj mastna oziroma vlažilno mastna. Zdaj pa tole z gobico kar nanesem. Ta beauty blender še imam zmeraj od Hoferja, ker se kar ne morem ločiti od njega. Upam, da se kaj vidi, kaj dela. Ta podlaga, vsaj na prvi vtis, ni visoko prekrivna. Moj nos je od prehlada še čisto v slabem stanju, tako da tega ne gledati. Neke visoke prekrivnosti od tega pudra ne vidim, ampak je sama niti ne rabim, tako da mi v bistvu to kar odgovarja. Bom pa še ga mogoče malo nanesla. V bistvu vsak puder lahko nekako plastite, ampak vsakič, ko ga plastite, imate več možnosti, da izgledate potem kot, ne vem, temu se reče cakey izgled. Tako mislim, da bo dovolj. Tem si še jaz zmeraj malo zabrišem puder pod vrat. Ne zdaj, da bi tisto črto pač skrivala, ker se trudim, da je ni. Ampak zato, da pač malo še poenotim tudi ten na vratu. V bistvu sem zelo zadovoljna zaenkrat z nanosom. Ne vem, koliko se vidi na kameri, ampak se mi zdi, da naredi kar lep izgled. Ajde, moj nos ni ravno najboljši. Tudi prekrivnost je tam nekje srednja, tako da, če nimate nekih hudih težav s kožo, potem mislim, da vam bo to super. Zdaj, zakaj sem zbrala ta puder? Zaradi tega, ker sem ga videla v videu od Lane Novak in
ga je v bistvu hvalila, rekla, da ga uporablja vsak dan. In sem rekla, zakaj pa ne, če ga probam jaz. V bistvu je barva videti pretemna v steklenički, ampak definitivno ni. Tako da, ja, super. Zdaj bom uporabila še korektor. Tole. Korektor imam v barvi, mislim, da najsvetlejši. Nekje za to piše. 01. Upam, da bo to izostrilo. 01. Tako zgleda ta korektor. Je v bistvu tekoč. In ga nanesem pod očmi. In zabrišem. Zdaj o prekrivanju mojih vijoličnih podočnjakov. Ne vem, verjetno bom mogla po kakem drugem korektorju poseči. Zdaj drugih stvari ne bom. Mogoče še to. Tak, drugi jaz korektorja zaenkrat ne bom nanašala. Ne, niti nikoli drugi ne. Razen, če vidim, da lepo se svetim. Ampak bomo to zdaj rešili z transparentnim pudrom. To je v bistvu transparentni puder. Evo. To pomeni, pač, sicer piše odtenek nič ena, ampak ker je transparentni, bi naj bil brez barve. Zdaj tu zraven prije taka gobica. Bom poskusila kar s tem. Čeprav ne vem, kaj bom s tem naredila, ampak... No, tak še nisem uporabljala tega pudra v prahu. Ampak okej. Bomo tokrat uporabili kar to, kar je zraven. Predvsem zato, ker verjamem, da marsikatera od vas nima za vsako stvar doma svojega čopiča in veliko krat uporabi stvari, ki jih dobite pač zraven, ne? Čeprav ta gobica, iskreno povedano, ni preveč priročna. Ne, da ne bi bila v redu. Ni okej, predvsem zato, ker je tak ene trikrat premala. Ampak okej. V bistvu se je kar lepo obneslo za to. Tako da, pozitivno presenečeno nad tem pudrom. Zdaj pa gremo naprej. In sicer, zdaj bom uredila svoje obrvi. Tega ne bom kazala, ker sem že enkrat kazala. Tako da, to preskočimo, pa se vrnem z obrvi. Moje obrvi so urejene, koliko toliko. Nanesla sem tudi bronzer. Zdaj pa se lotim senčke. Opozarjam, da moji čopiči danes niso čisto čisti, ker sem se zdaj spomnila, da bi video posnela, pa jih nisem imela časa očistiti, tako da uporabim tega od Elfa in za začetek uporabim tole senčko, pa da vidimo. Tako še drugo. V bistvu nanesemo čez celotni spodnji del veke. Ponavadi si čez celo veko, jaz nanesem še eno svetlejšo senčko, ampak ker je zdaj tukaj najbolj ni, rekla pa sem, da hočem bolj kot ne samo te stvari uporabiti. Je pač ne bom tokrat nanesla. Ful je težko se tak mazati. Tak, zdaj pa uporabim še čopič za kris. To pomeni za tale del. Jaz, ko imam vdrte oči, moram ta del ful poudariti, da sploh se vidi neka linija. Zdaj uporabila bom tole spodno, temnejšo. In jo nanesem v to linijo. In pa v kotiček. Pa še na drugi strani. Zdaj, ko sem to nanesla, a ja, lahko bi še pokazala, katero imam. Tole senčilo. Senčilo je v odtenku 9, je pa senčilo za veke triple, piše. Številka 9. Sem v bistvu to nanesla. Zdaj vzamem tale blending brush, se mu reče. Tako malo bolj fluffy je. In leti od njega. In tole v bistvu malo zabrišem. Ok, dost malo preveč. Pa vedno, če kaj takega se mi zgodi, uporabim še vedno to gobico, ker še je mogoče kakje ostanek pudra gor. Takole. Zdaj tik ob, tik ob obrvi, nanesem jaz malo svojega highlighterja.
še na drugi strani. Zdaj, ko sem to naredila, sem v bistvu oči zaključila, razen potem bomo še nanesli maskaro. Zdaj pa grem na rdečilo. Rdečilo imam v bistvu v stiku. Jaz nikoli ne uporabljam teh rdečil kremastih v stiku, ne vem zakaj, neki strah imam pred njimi. V glavnem, ne uporabljam jih. Tako da bom tokrat naredila izjemo, ker so mi tega poslali. To pa je kremno rdečilo v stiku. Zdaj pa spet številka. Creamy Rough Glow Stick. Ne najdem. V glavnem, rdečilo vedno nanašate, če naredite. Potem robo. Ne vem, če bo to šlo s čopičom, verjetno ne. Zato bom jaz to malo poblendala z svojo gobico. Recimo. Kot vidite, jaz nisem neki profesionalni make-up artist. Tako da, če je katera med mojimi gledalkami, ki se s tem ukvarja, je z Maribora in bi bila pripravljena nuditi kakih tečaj, da se še kakih stvari naučim. Let me know. Tako da to je to. Rdečilo nanešeno. Jaz nanesem še malo highlighterja po tej zgornji liniji. Tak. In potem z mojim powder brush od Elfa tole malo zabrišem, da ni preveč. In zdaj nam je ostala še maskara in pa rdečilo. Oziroma rdečilo, šminka, lip gloss, kakorkoli. Maskara je tale. Tole je škatlica. Gre za Hypoallergenic Thickening maskara v črni barvi. Tako da, evo, nanesem še maskaro. Tak, evo, mislim, da naredi ful lep efekt, tole pa brez, tole pa z. Zdaj pa še malo spodnje. Ja, spodnje trepalnice v bistvu potegnem res samo pri, čisto pri konicah. Tak, evo me nazaj. Malo sem si obrisala te stvari, ker sem šla mimo. Ampak maskara da res ful dober efekt. Glede na to, da sem jo zbrala čisto po naključju. Mislim, da je super. Zdaj, kakve cene so, ne vem na pamet, ampak ni to neka draga kozmetika, tako da je dostopna vsem. Zdaj, od šminkic. Pa imam lip gloss in sicer v odtenku nič 4 in pa šminko v odtenku 11. Zdaj, šminkica je taka kot to. Lip gloss je pa tole. In glede na celoten make-up mislim, da bo bolj še, da se namažem lip glossom. Tole je kar močno pigmentirano. Tako, glede na to, da nič ne vidim, pa popravek. To ni lip gloss, ampak je tekoča šminka z mat učinkom. Ja, moja napaka. V glavnem, tole ima ful lep na nos, ampak jaz sem se malo, nisem se čez vrel namazala z šminkom. Zdaj, takih stvari popravljati je v bistvu ful težko. Ne, ampak ok, recimo. Naj povem, da se je ta mat šminka zdaj v tem času ful lepo posušila. Zdaj bom še jaz enkrat šla skozi te izdelke, ki sem jih uporabila, da boste videli, kaj sem uporabila še enkrat. In sicer Aqua Jelly Makeup podlago v odtenku 10 oziroma nič 1. To je najsvetlejša, mislim, da sta še dva temnejša odtenka. Potem sem uporabila najsvetlejši odtenek korektorja. Uporabila sem puder v prahu, translucent, nič 1. Potem sem uporabila senčke in sicer senčilo za veke triple v odtenku nič 9. Uporabila sem rdečilo za obraz,
kremno rdečilo v stiku. Uporabila sem maskaro v črni barvi, hipoalergenik maskara za goste trepalnice. To. In pa mat tekočo šminko v odtenku nič 4. To je bilo, kar je bilo od te znamke, kar so mi poslali. Imam še tole šminkico, ki pa je danes nisem uporabila, bom jo pa kdaj kasneje. Zdaj, kaj me je od teh izdelkov tak na prvi vtis navdušilo? Zagotovo mi je všeč podlaga, ki je super. Res, ful vredo podlaga. Ni tak draga, mislim, da je manj kot 10 evrov, tako da pojdete pogled na njihovo stran ali pa preprosto greste v Tuš, mislim, da tudi v DM-u. Nisem pa sigurna. Tale korektor, nisem ful navdušena, ampak ni pa slab. Tako da, na nos je lepi, ni se nič, lep gladek na nos, koliko pa zdaj prekrije, te moje podočnjake pa ne nekaj ful dosti, ampak temu še noben korektor ni nekak, tako da, srednje navdušena nad tem, navdušena nad maskaro, res super efekt, evo, še enkrat. Rdečilo kremno, verjetno bom preskočila, zaradi tega, ker nisem fan kremnih rdečil. Senčke, lep na nos, mislim, da so čist ok, tudi po ceni so, tako da priporočam. Puder v prahu, super, res pa je, da bi jaz tole gobico zamenjala z nečim večjim, ampak je embalažica, taka pač ne gre večja noter. Tako da, kar se tiče blazinice, ne, kar se tiče vsebine, pa je super, tako da tudi to priporočam. Mat šminka in pa tole šminko, zdaj ne morem komentirati, je ful lepe barve, ampak tale mat šminka pa, evo, ful lep na nos, zdaj pa še bomo, nič ne gre dol, tako da se je popolnoma posušila. Obstojnost je, bomo videli kakšna, ampak tole je res mat in zgleda super, tako da tudi nad tem evo navdušena. Pojdete na stran na www.bodiženska.si ali pa preprosto v drugeriji Tuš, DM, tam se tudi te izdelki najdejo, ampak vam priporočam, da greste na to stran, ker imajo dosti krat kakve akcije, tudi zdaj je kar nekaj artiklov v akciji, tako da preverite in pogledajte. To je bilo to za današnji video, upam, da vam je bil všeč. Jaz sem se potrudila z mojim make-upom, koliko sem se lahko. Kot pravim, nisem profesionalni vizažist, tako da, ja. Lahko se pa vsaka izmed vas tako namaže. Ne namažem se ful nekaj močno, tako da, ja, je primern make-up za vsak dan. Preden se pa zares poslovim, imam še eno presenečenje. In sicer dva izdelka od teh, ki sem jih danes uporabljala, bom podarila med vas. Zakaj? Zaradi tega, ker bo meni stali v omari, ker imam toliko stvari, da jih preprosto ne bom uporabila in mi je škoda, da mi nekaj stoji v omari, ko bi mogoče kateri izmed vas prišlo prav. Jaz bom te dve stvari, ki jih podarjam, razkužila, tako da ne bo nič narobe, katera želi, lahko sodeluje, katera pač ne, ne, ampak je pa bilo testirano to samo zdaj za ta video in čisto popolnoma nič drugega. Glavnem, podarjam kremno rdečilo v stiku, tole, in pa tale trojček senčil, ful lepe barve so noter, tako da jih boste lepo lahko skombinirale. Tudi zdaj ste videli video, kako sem jih jaz skombinirala. Zdaj mogoče še samo dodam za tole zgorno svetlo senčko, tudi to lahko nanesete pod obrvmi, tam, kjer sem jaz nanesla bistvo svoj highlight. Pogoji za sodelovanje so pa takšni, da spode v komentar zapišite svoj e-mail naslov, kamor vas bom jaz obvestila, če ste dobile nagrado. Pa napišite, zakaj bi rade, da vam pač to podarim, zakaj bi vam prišlo prav, pač nekaj pač napišite, pa seveda naročite se na moj kanal in všečkajte ta video. Zakaj ta sistem? Poglejte v vlogo, ki sem ga dala gor v soboto, tam sem razložila, zakaj bo pač malo drugačen sistem. In je to to, v glavnem, všečkajte video, naročite se na moj kanal, podpišite se v komentar, napišite, zakaj ne podarim to vam in pustite svoj e-mail naslov, to je vse. Lepo se imejte, ne pozabite všečkati videa, ne pozabite se naročiti na moj kanal, upam, da vam je bil video všeč in se vidimo kmalu. Čau!